Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Na Ljudski univerzi Jesenice letos že drugo leto poteka Dan odprtih vrat in v dopoldanskem času so pripravili okroglo mizo. Več o samem dnevu odprtih vrat pa nam bo pojasnila sama direktorica Majda Suljanović-Hodžić. Kako je bilo v dopoldanskem času pri vas? Zabavno, odlično, kar veliko mladih se je gibalo po naših prostorih, ker smo današnji dan odprtih vrat namenili mladim. Današnji dan odprtih vrat je tudi uradni začetek tedna vseživljenjskega učenja na našem območju. In sicer smo v okviru okrogle mize želeli dati mladim priložnost, da kot aktivni člani spoznajo priložnosti za njihovo kariero. Moram priznati, da smo veseli, da smo letos, že drugo leto zapovrstjo, organizirali dan odprtih vrat. Ljudska univerza Jesenice je tukaj zaradi ljudi. Ampak vsako leto, nekako bom rekla, koncentrirano predstavimo vse, kar je na voljo v okviru naših izobraževalnih programov, tokrat mogoče z malo večjim poudarkom na mladih. Mladi so imeli danes aktivno vlogo. 3 dijaki srednje šole Jesenice so pod mentorstvom profesorice Sare se pripravili in prevzeli vlogo moderatorjev in so danes v okviru okrogle mize predstavnike gospodarstva nekako spraševali o priložnostih, ki jih imamo v naši regiji. V bodoči karieri za njih. Tako, v bodoči karieri za njih. Bistvo je bilo to, da pridobijo sploh informacije, kje se oni lahko zaposlijo. Tako da so v okviru okrogle mize sodelovali predstavniki območno obrtne podjetniške zbornice Jesenice. Sodeloval je en lokalni samostojni podjetnik z področja fotografije. Med drugim smo na okrogli mizi gostili tudi predstavnike podjetja Fraport in pa predstavnike podjetij Engen skupine oziroma Engen Group. Tako da so nekako srednješolci za srednje šole Jesenice, ki so v zadnjih letnikih imeli priložnost, bom rekla, iz prve roke pridobiti informacije, kakšne kadre potrebujejo ta podjetja, kakšni kadri so zaželeni na področju gospodarstva v naši regiji. Same okrogle mize so se udeležili tudi župani? Ja, določeni so bili pač zadržani in upravičeno odsotni, so se pa danes udeležili naše okrogle mize predstavniki vseh 3 občin, kjer mi delujemo, občine Jesenice, občine Kranjska Gora in občine Žirovnica. Dijake oziroma mlade, ki so bili del tega dogodka, je nagovoril tudi župan občine Žirovnica, bom rekla zelo enim takmu motivacijskemu govorom in pa res pozitivnim pogledom na prihodnost za to generacijo v naši, bom rekla, kar v lokalnem okolju. Torej ste bili potem zadovoljni z obiskom in z samo okroglo mizo, ki je potekala v vaših spodnjih prostorih? Definitivno. To je en tak dogodek, ki nam je, bom rekla, kar vsem narisal nekako nasmeh na obraze, ker smo spoznali, da na mladih res ostaja svet. In mladi so bili tisti, ki so se odzvali na tak dogodek, ker želijo pridobiti informacije. Ob zaključku dogodka so moderatorji vse prisotne povabili k glasovanju, bom rekla, s pomočjo Mentimetra, ene take aplikacije, so lahko glasovali, z eno besedo opisali današnji dogodek, današnjo okroglo mizo in res na zaslonu so se zvrstele samo pozitivne besede v smislu odličen dogodek, praktično naravnano, ker to je tisto, kar potrebujejo mladi. Potrebujejo, tako kot sem rekla, informacije iz prve roke v smislu, mogoče sedaj obiskujem srednjo šolo in smer, strojni tehnik, ampak ni nujno, da je to poklic, ki mene čaka. Lahko se je skozi vse življenjsko učenje nekako, bom rekla, preusmerim, moja pot je lahko nekaj popolnoma drugega, samo potrebno je pokazati vztrajnost, pogum in to so bile nekako besede, ki so, bom rekla, s katerimi smo nekako zaključili današnji dogodek, da mladi so vztrajni, so pogumni in veliko, veliko nam lahko še ponudijo. In zagotovo vaše misli že uhajajo v naslednje leto, ko boste ponovno pripravili dan odprtih vrat. Definitivno. To je taka dobra praksa, kjer mi lahko se približamo lokalni skupnosti in predstavimo nekako praktične primere, kaj vse se pri nas lahko naučite.
pomembno nam je, da slišimo lokalno skupnost, slišimo posameznike iz te lokalne skupnosti in tudi odzovemo se z našimi dogodki. Tudi letos je bilo tako, tema ni bila naključna, tudi ciljna skupina ni bila naključna. Idejo za to, bom rekla, so dali člani strateškega sveta, ki deluje v okviru našega svetovalnega središča, in ljudje so nekako izpostavili, da je potrebno te priložnosti pokazati skozi prakso, in mi smo z veseljem, bom rekla, zagrabili to idejo v okviru tedna vseživljenjskega učenja in odprli letošnji teden vseživljenjskega učenja na tak način. Se pravi, tokrat današnji dan je bil nekako res najbolj namenjen mladim. Vsi ostali dogodki, ki nas pa vse skupaj še čakajo, se tam do 14. junija, so pa razvidni na koledarju Andragoškega centra Slovenije, ki je tudi nekako nacionalni koordinator teh tednov vseživljenjskega učenja. Letos so to že 31. tedni in moram poudariti, ja, brez podpore in pa finančne podpore, ne samo finančne, ampak tudi moralne podpore Ministrstva za vzgojo in izobraževanje, takih dogodkov ne bi bilo. Več kot 6000 prireditev nas čaka po celotni Sloveniji in ni ga zlomka, da naj bi kdo našel nekaj zase. Hvala lepa za tale pogovor. Hvala enako.